Lepo pozdravljeni. Ponovno je teden naokoli in tudi ta je bil pester ter seveda poln dogodkov. No in čas je, da pogledamo, kje se je ustavila naša ekipa. V Slovenj Gradcu je stranka Zares pred dnevi organizirala svojo konvencijo, kjer so načrtovali naskok na Evropski parlament, no kasneje pa še na slovenskega. Predsednik Gantar nam je na konvenciji zaupal, da je obdobje relativnega volilnega miru končano in da bodo seveda na konvenciji predstavili svoj program. Pa prisluhnimo, kaj je ob tej priložnosti povedal. Predvsem bo naša dejavnost v naslednjih mesecih usmerjena v 3 področja. Prvič je spremembe političnega sistema, ki bodo omogočile večjo preglednost in večji vpliv volivcev na to, kdo je izvoljen. Druga zadeva se nanaša na spremembe, ki jih Slovenija mora doseči v svoji evropski politiki. Nimamo več domače in nimamo več evropske politike. Slovenska politika je lahko samo evropska in kot taki moramo tudi nastopati. Ne moremo si privoščiti več tega, da gremo v Bruselj z enim predlogom, kot po pravilu pa se vračamo z nekim tretjim predlogom. Moramo oblikovati nova zavezništva znotraj Evropske unije med tistimi, ki mislijo podobno kot mi in med tistimi, ki sedanjo politiko ekstremnega varčevanja in uničevanja gospodarstva v manjših državah niso zadovoljni. Čudoviti predlogi, kako mislite volivce prepričati, da so ti predlogi pravi? Ja, poskušamo predvsem pokazati, da sedanja politika ni dobra in da je to, kar ponujamo, realna alternativa. Še enkrat, mi ne zagovarjamo, da bi šli iz Evrope, to da menimo, da se mora Evropa spremeniti. In sicer tako, da se bodo upoštevali tudi glasovi tistih, ki do sedaj niso imeli zadosti besede zraven, to smo tudi mi, da se zadnje hočemo samo to, na kar smo že pristali in to je za enakopravno vključitev v Evropsko unijo. Volivce stranka Zares nagovarja tudi na lokalnem nivoju, no o tem pa z gospodom Borisom Rajem, predsednikom mestnega odbora Zares Slovenj Gradec. Ja, mi smo, kot veste, ves čas tega mandata zelo aktivni, tako v občinskem svetu, kjer smo pravzaprav izpolnjevali program stranke in tudi interni program našega mestnega odbora. V tem kontekstu so javnosti znana področja delovanja. Mi smo veliki zagovorniki zlasti transparentnosti in zakonitosti delovanja tako formalnih organov občine, javnih zavodov in seveda tudi politike, ki se giblje in ki deluje na tem področju. Uspeli smo v občinski politiki doseči tudi spremembe poslovnika občinskega sveta, kjer je novo poglavje preprečevanja korupcije in pravzaprav tudi preprečevanja konflikta interesov. To je na tej pravni plati. Veliko smo pa dosegli tudi pri vseh ostalih področjih delovanja naše skupnosti, kjer zaradi dobrih priprav, zaradi poglobljenega, bi rekli, delovanja na področju problematik, ki jih ima naša občina, zelo veliko, lahko rečem, prispevamo k temu, da so se mnoge stvari v naši občini uredile. Ob tem seveda ne morem mimo tega, da smo tako v prejšnjem obdobju in tudi sedanjem obdobju dobro sodelovali z vodstvom mestne občine Slovenj Gradec, tudi z drugimi organi, zlasti strokovnimi službami, in da smo na tak način z obliko sodelovanja, s konstruktivnim pristopom uspeli uveljaviti mnoge, bi rekel, točke iz našega programa. Pri konvenciji je sodeloval tudi Gregor Golobič, ki pa se, kot nam je zatrdil, v politiko ne namerava vrniti, ker na nek način ni prijetno biti tam, kjer nisi zaželen. Jaz sem začutil, da na nek način nisem zaželen, saj ne v takšni meri, da bi to pretehtalo zaželenost, in to velja upoštevati. No, na vprašanje, kakšno je njegovo mnenje o aktualni vladi, pa nam odgovarja takole. Jaz sem nedavno v intervjuju za Večer, če se ne motim, rekel, da je zelo hvaležno biti predsednik vlade potem, ko je bil to Janez Janša. Zato, ker je dovolj, da si samo v nekem političnem smislu normalen, da ne izzivaš ljudi z nekimi agresivnimi, revanšističnimi izjavami, z nekim kulturno-bojnim deljenjem ljudi, da jih včasih tudi poslušaš, da stopaš v nek dialog in to je hvaležna plat.
pravzaprav tega nasledstva. Ne. Pahor je užival v tem, to je bilo pisano na kožo. Ampak že pri njem se je pokazalo, da to ni dovolj, da problemi države s tem še zmeraj niso rešeni. In Alenka Bratušek je v podobnem položaju. V bistvu je nastopila vodenje vlade, prevzela po eni zelo agresivni etapi, ki se je končala z rekordnim številom ljudi na slovenskih ulicah. Slovence ni lahko spraviti na ulice, moraš se potruditi. In prejšnja vlada je ob okoliščinah, ki so že tako napete in je veliko upravičenega nezadovoljstva med ljudmi, je k temu še veliko prispevala. In Alenka Bratušek je v tem položaju, ki se zdi samo na verjetno hvaležen, prevzela z nekim normalnim političnim delovanjem, umirjenim, požela prve simpatije, seveda tudi s sprejemanjem odločitev je popularnost pada. Dejstvo je, da doslej več kot neke privrženosti tovrstni normalnejši politiki, kakšnih večjih ambicij pa ta vlada ni pokazala, da bi se temeljiteje lotila bolj dolgoročnih izzivov, ki so pred slovensko politiko in pred Slovenijo kot celoto. No, pri tem pa vam moram povedati še, da bo Ivo Vajgl bržkone nosilec stranke Zaresove liste na volitvah za Evropski parlament. Takole od politike pa k ljudski pesmi in ljudskim plesom. No, več pa z Blažom Hriberškom. Ja, sam sem se že v osnovni šoli spoznal z folklorom, z ljudskim plesom, kasneje pa še tudi z ljudsko pesmijo. To mi je očitno kar všeč, tako da sem zdaj že tudi v bistvu več kot 25 let član folklorne skupine, zadnja 4-5 let pa tudi vodja folklorne skupine Pastirji iz Podgorja. In koliko je tistih članov, ki deli torej vašo ljubezen do pesmi, do plesa, do ljudskosti? Ja, skupino sestavlja 7 parov, pa še eni 3 muzikanti, tako da to je to. In kaj je torej tisto, kar najraje plešete, predstavljate, nenazadnje tudi na vašem prednedavnim torej tem koncertom? Ja, zdaj to je na kratko težko opisati, ne. Saj ljudska pesem in ljudski ples je taka velika zakladnica enega ljudskega izročila. In bolj ko človek to spoznava, saj jaz, bolj ko spoznavam, vidim, da kako zelo malo vem o tem. Ker če rečemo za ples, danes plešemo polko pa valček, pol so tudi kakšne eksotične variante v plesnih šolah, ča-ča, a ne pa tako. Včasih, no, na veselicah se pleše pa polka pa valček. To, kar pa mi plešemo, je pa, bom rekel, čez palec, že tako na območju je bilo vsaj 10 različnih plesov, ki so sicer temeljili na polki in valčku. Samo vsako je bila prav posebna koreografija, ko so ljudje v bistvu dokaj redno na veselicah plesali. In od tod ta trditev, da je to res taka bogata dediščina, ki je pa danes že zelo malo poznamo. Zato tudi vas sprašujem, naslednje vprašanje, se vam zdi, da ljudje dovolj cenimo to tradicijo, ohranjamo nenazadnje tudi te prvinske korenine? Ja, jaz osebno mislim, da ne, no. Zdaj, če pa bomo rekla še kdo je za to kriv. Najprej manj tudi za nas, ki to interpretiramo, ker nas posud s pepelom, mogoče se včasih tudi ne potrudimo dovolj, ne, da mogoče prej z levo roko včasih vzamemo. Je pa težko zelo verodostojno to predstaviti, zato ker včasih je to od malega, so ljudje plesali, otroci že pa peli, danes se pa to na vajah naredi, vaj pa nikoli ni dovolj, a ne, in tudi kar je na vajah ustvarjeno, nikoli ni tako pristno, ko je bilo pa to, kar je živelo z ljudmi. Kar se pa tiče publike, a ne, če sem zdaj nas protagoniste okrcal, pa še pri publiki rečem, a ne, da predstavitev ljudske pesmi in ljudskega plesa ni neka atraktivna oddaja, tako da moramo na to pogledati z določenega zornega kota, a ne, da to gre vendarle za spoznavanje dediščine in ne za nek show biznis. No in bržkone je torej vaša folklorna skupina Pastirji tista, ki ohranja tako ali drugače torej to tradicijo. Ja, trudimo se, no, da bi bili res nekako verodostojni nosilci tega izročila, bom rekel. Je pa še nekaj bi poudaril, da nam, ki smo člani, ki to počnemo, nam je poleg te, bom rekel, naloge, da to prenašamo tudi v veliko veselje, tako prijetno druženje, bom rekel, zelo taka prijetna skupina je, ki me obdaja. In sem prav ponosen pa vesel, da sem član oziroma celo njihov vodja. No. Pa če lahko izkoristim še, tudi bi, če koga zanima od gledalcev, da bi se radi s tem seznanili ali pa mogoče celo bili člani Pastirjev, naj se oglasijo, naj nas poiščejo v Podgorju.
Ljudsko pesništvo sega v najstarejše čase. Tedaj, ko ljudstvo še ni poznalo niti pisave, niti tiska, so nadarjeni posamezniki že ustvarjali svojstvena dela v verzih in prozi. Njihova imena so se sčasoma pozabila, dela pa zaradi priljubljenosti ostala. O ljudskih plesih pa ponavadi govorimo, da so del duhovnega ljudskega izročila oziroma del ljudske umetnosti, ki so doživeli pester in živahen razvoj ter pričajo o bogastvu naše slovenske kulture. V letu 2000 je Ministrstvo za kulturo začelo s pobudo Dneva odprtih vrat slovenskih kulturnih ustanov. No in z leti se je ta pobuda preoblikovala v ta veseli dan kulture in prerasla pravzaprav v množičen kulturni dogodek in veselo praznovanje 3. decembra, torej Prešernovega rojstnega dne. No in tudi letos so svoja vrata odprli številni nacionalni in kulturni zavodi, no seveda tudi v naši koroški regiji. Tako smo v dopoldanskih urah pohajkovali po Koroškem pokrajinskem muzeju, v popoldanskih urah pa v Koroški galeriji likovnih umetnosti. Pa poglejmo, kaj sta ob tej priložnosti povedali obe direktorici. Torej, kaj je namen današnjega obiska? Danes smo v Koroški pokrajinski muzej povabili medije, povabili novinarje, ki vso leto skrbijo za dobro obveščenost javnosti in se jim na nek način želimo zahvaliti. Zato jih vabimo na jutranjo kavo in na klepet. Namen današnje novinarske konference, teh namenov je pa več, pravzaprav zaključujemo ulično razstavo Posnetek prosim, ki je krasila in poživila glavni trg v Slovenj Gradcu od aprila do zdaj. Mislim, da zdaj z adventom se pač to tudi pred snegom tudi to pospravljamo. Razstava, kakor so naši odzivi, oziroma ko smo dobili odzive od ljudi, od obiskovalcev, je bila zelo lepo sprejeta in na nek način s temi podobami iz srede 30. let in z ljudmi, ki so bili nekdaj prebivalci Slovenj Gradca, neko nostalgijo obudila. Hkrati pa smo tudi zbirali gradivo in nekaj gradiva tudi na novo pridobili. Ob tej razstavi smo razpisali tudi fotografski natečaj, ker smo želeli nekako dobiti tudi današnji vtis, današnji posnetek mesta in ljudi. Žal pa je bil odziv preslab in se je komisija, ki so jo sestavljali Edi Koraca v imenu turističnega društva, strani muzeja je bila magistra Simona Javornik-Kristič, strani fotokluba Koroške David Valič in profesionalni fotograf Tomo Jeseničnik. Komisija se je odločila, da nagrade ne podeli, tako da žal danes nimamo priložnosti, da bi predstavili novo delo. Mogoče je pa ena priložnost ob tej novinarski konferenci tudi, da povemo, da je muzej bil prejšnji mesec nagrajen. Pravzaprav naša kustosinja, arheologinja, višja kustosinja oziroma muzejska svetovalka Saša Đura-Jelenko je za razstavo, ki govori o rimskih kamnitih spomenikih v Mislinjski dolini, prejela priznanje arheološkega društva za velik arheološki dosežek v letu 2013. In tudi to se nam zdi pomembno, se pravi, ena razstava je nagrajena z velikim državnim oziroma društvenim priznanjem in smo pravzaprav ponosni tudi na to. Ta veseli dan kulture oziroma obeležitev Prešernovega rojstnega dne, tudi Koroška galerija likovnih umetnosti je torej odprla vrata vsem občanom, torej obiskovalcem. Vi ste vodili današnji, torej ta veseli dogodek. Kaj konkretno so obiskovalci lahko videli oziroma kaj je bil namen torej današnje te javne poti po galeriji? Torej, zdi se mi, da prazniki oziroma obeležitve, kot je ta veseli dan kulture, dejansko še nekako prispevajo k tej vidnosti kulturnega dogajanja. In sicer tudi na ta način smo skušali danes nekako v Koroški galeriji prispevati k temu dnevu. Prvič seveda zatem, da je danes cel dan prost vstop v galerijo za vse. Drugič pa tudi zatem, da smo sedaj ob 3 izvedli javno vodstvo po razstavi, ki smo jo odprli v bistvu v petek, za naslovom Muzej kot prostor utopij, ki pa dejansko govori o sami zbirki Koroške galerije likovnih umetnosti.
Sama razstava Muzej kot prostor utopij dejansko predstavlja tematsko postavitev zbirke. To pomeni, da smo se za razliko od pogostih kronoloških postavitev ali postavitev po avtorjih lotili te zagonetke, bom rekla, za zbirko na malo drugačen način in smo tematizirali zbirko skozi, bom rekla, tudi skozi teoretske koncepte oziroma skozi neke kontekste, ki se nanašajo neposredno na galerijo. Hkrati pa smo vpletli v samo razstavo tudi sodoben akcent in sicer z umetniškimi intervencijami, z umetniško intervencijo Jožeta Baršija in pa Petra Rauha za skupnostjo. Kot rečeno, 3. decembra obeležujemo obletnico rojstva največjega slovenskega pesnika Franceta Prešerna in sicer kot ta veseli dan kulture, ki združuje dostopnost in željo ljudi do kulture. Takole, teden je bil dejansko pester in poln dogodkov. Naj bo tudi naslednji prijazen z vami, do takrat pa le še srečno.